Ok, jaz bom zdaj v bistvu uvedel debato z nekim zelo kratkim predavanjem. Ne bi bil rad predolg, tudi nisem si pripravil nič kaj precej dolgega, tudi glede na to, da je ura že zelo pozna, pa da se verjetno niti meni, niti vam ne da pač preživeti prav veliko časa še tukaj. V bistvu bom povedal sam nekaj besed o v bistvu nekih temeljnih oziroma pač nekih elementih stalinistične, če lahko tako rečemo, ideologije, čeprav v bistvu stalinizem ni v bistvu neka ideologija, ki bi predstavljala nek totalen, celoten korpus, kakor se jo včasih v bistvu predstavlja predvsem strani bolj liberalnih ali pa revizionističnih zgodovinarjev ali pa teoretikov. Oziroma, jaz sem potem ozredotočil zgolj na dva momenta te ideologije, pri čemer bom skušal jih povezati z nekako v bistvu samo formo in vsebino socrealističnih filmov oziroma filmov socialističnega realizma v Sovjetski zvezi v poznih 30-ih pa zgodnih 40-ih letih. V bistvu potem nekako prišel tudi deloma na vsebino samega tega filma, se pravi Svetle poti, ki smo ga danes pogledali, ne, se pravi, v bistvu, ta film je, v bistvu, kako ste videli, ne, komični musical, narejen je bil v bistvu leta 1940, je ena izmed največjih uspešnic Grigorijeva Aleksandrova, režiserja, ki je v Sovjetski zvezi med kinematografi v bistvu stal na čelu projekta, imenovanega Socialistični realizem. Ta je nekako od sovjetskih umetnikov, pa ne gre za režiserje ali pa za literate, zahteval, če povemo to z Ždanovimi besedami, neko resnično, historično, konkretno reprezentacijo realnosti, pri čemer naj bi bila ta reprezentacija komplementirana z ideološko transformacijo in izobrazbo delavcev v duhu socializma. Sprav, poleg neke didaktičnosti so tako socrealistične filme, ki sicer v bistvu tematsko niso bili monolitni, v nek enoten korpus povezali zlasti neka tendenčnost in partijnost, se pravi neka politična opredeljenost v skladu s partijsko linijo. Zdaj, te ideološki normativi filmske produkcije socrealizma so bili na prvi pogled v bistvu neka paradoksna zmes dvojega. Se pravi, zahteve po neki skoraj da mehanični, resnični filmski reprezentaciji konkretne realnosti v slogu kakšnega naturalizma mogoče in reprezentacije nekega revolucionarnega razvoja te realnosti, ki vodi v prihodnost, seveda v socialistično prihodnost. Ampak druga od teh zahtev je bila v bistvu v končni instanci tista, ki je determinirala prvo. Ta tendenčnost je bila upisana v samo realnost, ta realnost je pa postala teleološka. Neko, kar je v bistvu pripomnil Stalin, je umetniška reprezentacija konkretne zgodovinske realnosti resnična prav toliko, kolikor prikazuje realnost v njenem lastnem razvoju. To je v razvoju, ki po inherentni logiki vodi v socializem. Ampak sami filmi, ki so nastajali pod nalepko socrealizma, so v svojem prikazu tovrstnega razvoja na, v bistvu tako ali drugače, hote ali pa ne hote, vedno pokazali na neko nezmožnost, tako rekoč resnične reprezentacije neke gladke, linearne, teleološke naracije, poti iz, recimo, neke izkoriščevalske družbe v socializem. Ne, med to mračno družbo preteklosti pa svetlo socialistično družbo prihodnosti je bil v bistvu vmes zmeri nek salto mortale, ali šlo v bistvu tukaj za nek posameznikov nad človeško junaški podvig, ali pa v bistvu, kakor tudi v primeru svetle poti celo za intervencijo pravličnega junaka na koncu. Svetla pot, v bistvu kot neka spevna mešanica pravličnosti, pa tudi socialne drame, v bistvu najbolj zastopa nekak ta omenjeni paradoks socrealistične filmske generacije, ki v bistvu se upade tudi z neko protislovnostjo ideologije, ki je v Sovjetski zvezi prevladovala takrat v času stalinskega termidorja, če mu lahko tako rečemo, v 30-ih in 40-ih letih. Ta je v bistvu nek zelo vulgarni zgodovinski determinizem kombiniral s čistim voluntarizmom. Se pravi, neko ideologijo, ki se stoji iz tovrstne zmesi, lahko najdemo naprimer v takrat izjemno priljubljenem Stalinovem filozofskem spisu Dialektični in historični materializem. Gre za spis, ki ga je Stalin napisal leta 1938, spis, ki je bil v bistvu v Sovjetski zvezi v 40-ih letih
med največkrat napisanimi obravnavan bil kot neko fundamentalno delo, v katerem so bili elaborirani temeljni principi, v katerem naj bi bili elaborirani temeljni principi marksistične filozofije. In Stalin tam razvije teorijo dialektičnega materializma kot znanosti o nekih naravnih pojavih, ki temelijo na nepremostljivih kozmičnih nasprotjih, katerih gibalo so naravni zakoni dialektike. Nekar kot dodatek dialektičnemu materializmu razvije teorijo historičnega materializma kot aplikacije metode dialektičnega materializma na preučevanje družbenih pojavov. Zdaj, sama relacija med naravnimi zakoni in družbenimi pojavi ter družbeno zavestjo je pri tem v bistvu koncipirana čisto mehansko, ne, družbeni svet je odsev naravnega sveta, razvoj slednega se nekako v teleološki maniri zrcali v nekem prehajanju iz enostavnejših v kompleksnejše naravne oblike. Enako velja tudi potem samo, za samo družbeno zgodovino, ki se v neki precej evolucionistični maniri po svoji naravni logiki razvija od najprimitivnejših stan družbe preko sužnje lastniške, feudalne, kapitalistične pa do socialistične družbe. Ta pot zgodovine je tlakovana z nekimi objektivnimi zakoni in je skoraj da tako predestinirana, ampak je treba v bistvu definirati dejanskega nosilca zgodovinskih sprememb, se Stalin takrat obrne na proletariat, nekaterega zastopnik je pa partija z revolucionarno zavestjo. Se pravi, partija, ki kot pravi Stalin v principih leninizma, predstavlja enotnost volje proletariata kot nosilca zgodovinskih sprememb. Ne, takoj, ko je v bistvu zgodbo o zgodovinskem razvoju, ki je sicer diktirana z nekimi objektivnimi naravnimi zakoni, vstopi subjekt, se zdi, da takrat naenkrat pridobi sposobnost diktiranja tega razvoja. Se pravi, zdi se, da je zgolj njegova volja, to je dejansko volja proletariata, ki ga reprezentira partija, zmožna doseči tisto, kar mu na njegova pleča nalagajo železni zakoni zgodovine. Zdaj, ta nek precej vulgarni determinizem se na tej točki spoji z nekim čistim voluntarizmom, ki je skorda nekako herojski. Ne? In zdaj, oba dva, tako determinizem kot voluntarizem sta bila v bistvu v stalinski ideologiji, kot kar pripominja tudi Božidar Demenjak, v bistvu sta predstavljala neke dve plati istega kovanca. Ne? Tudi pri sami legitimaciji političnega delovanja se stalinsko ideologija v bistvu vedno sklicuje na nekako na objektivno vednost, pri čemer je v bistvu resnica te objektivne vednosti performativna. Ne? Se pravi, sam subjekt te ideologije skozi prakso v bistvu definira tisto objektivno realnost, na katero se v bistvu pol sklicuje kot na nekaj, kar je bilo tako ali tako že v naprej določeno. Zdaj, to ideologijo v praksi tudi mogoče najbolj posebejo gibanje Stahanovcev, ki je v bistvu tudi v bistvu ena izmed tematik tega filma, ki smo ga gledali, ne, ki je v Sovjetski zvezi ucvetelo po letu 1935. Ne, tudi ta film, še prav je bil posnet leta 1940, se dogaja leta 1935. Zbrav to v bistvu v času druge petletke. Ne, gibanje Stahanovcev se, kar vedno veste, imenuje po sovjetskem delavcu, po rudarju Alekseju Stahanovu, kateremu je uspelo ne, takrat v 6 urah izkopati 120 kg premoga in to je naredil pač... skoraj da usodna napaka. Res je ton, s čimer je pač 14-krat presegel to neko delovno normo. No, glavnem bistvo samega gibanja je bilo, kot so se tudi na plenumu vse sovjetske konference Stahanovcev izrazili Stahanovci sami v organizaciji dela na nov način, v racionalizaciji tehnološkega procesa, v osvobajanju kvalificiranih delavcev od nekega repetitivnega, nekvalificiranega dela ter v zagotavljanju rasti produktivnosti dela. Zdaj, petletni plani, v okviru katerih so se pojavili Stahanovci, so kot taki v bistvu predstavljali neke predoločene cilje, katere je bilo potrebno izpolniti za voljo pač izgradnje neke socialistične družbe, ampak da bi to dosegli, se pravi, da bi dosegli to, kar je bilo po stalinski ideologiji tako ali tako v bistvu neizogibno, so pa bile potrebne v bistvu neke herojske, voluntaristične intervencije Stahanovcev. Ne?
ko je sam Stalin opisoval zgodovino gibanja Stahanovcev, se pravi gibanja, katerega je sam v bistvu močno čislo, je poudaril, da je ključen element tega gibanja ravno v tem, da se je uspelo osvoboditi od starih tehničnih norm proizvodnje, ki so bile uveljavljene v 20-ih letih. Se pravi, da je uspelo samega delavca osvoboditi nekih utesnjenih, omejujočih pravil proizvajanja, ki delavcem tako rekoč niso dovoljevala, da v delu izčrpajo vso svojo kreativnost oziroma vso svojo vitalnost. Ne, zanimivo je, da je bila ta Stalinova kritika starih tehnoloških norm proizvodnje v imenu nekega novega načina proizvodnje pod nalepko stahanostva v bistvu natanko identična argumentom proti formalizmu v umetnosti, v dobi socrealizma. Ne, se pravi, te ideološke očitki, ki so bili večkrat naslovljeni naprimer proti filmom kakšnega Vertova, Kuleševa ali pa zgodnega Eisensteina ali pa Podovkina, so bili v temelju usmerjeni proti njihovi obsedenosti z eksperimentiranjem s formo. Se pravi, s formo, ki je nekako po njih determinirala film v tolikšni meri, da se v njem ni mogla izraziti nekakšna vsebina, ne, nekakšna osebnost filmskih karakterjev, ne, v njihovih filmih ponavadi sploh ni bilo kakšnih glavnih oseb ali pa ni bilo kakšnih junakov, a ne, hkrati se pa tam ni mogla razviti nekakšna naracija, ne, ker je bilo vse skupaj utesnjeno v neki rigidni filmski formi. Socrealizem kot prelom s formalizmom v filmski umetnosti pa je dobil kot nekaj, kar režiserja potem osvobodi od nekih omejujočih in rigidnih tehničnih norm, filmskim junakom pa dopusti, da izživijo vso svojo, ne, življenjsko energijo in vitalnost. Ne. Film je tudi zato nekako, ker naenkrat postane veliko bolj humanistični. Ne. In nekakšno naključje v bistvu torej ni, da je Stahanovec potem postal eden izmed temeljnih likov heroja socrealističnega filma. Ne. Tanja, sprav glavna junakinja Svetle poti, ki jo igra Ljubov Orlova, ki je bila med drugim Stalinova muza, njegova najljubša igralka. Ona je v vlogi neke sovjetske pepelke, v bistvu prvi vrsti Stahanovka. Ne. Je v telešini neke zgodbe o uspehu, z neizmerno marljivostjo in predanostjo delu se iz nekega preprostega vaškega dekliča spremeni v pravo proletarko, ki je zaradi svoje nadčloveške požrtovalnosti in hiperproduktivnosti na delovnem mestu odlikovana tudi potem na koncu z najvišjim redom Lenina. Ampak pot do njega uspeha, ki se upade, ne, potem s potjo v socializem, je tlakovana v bistvu zlasti z nekim njenim romantičnim zanesenjaštvom, ne, z nekim junaškim voluntarizmom, ki je v bistvu najočitnejši takrat, ko potem sama upravlja na koncu z 240 stroji. In zdaj, čeprav je na ta način Svetla pot ob enem nekako parodija samega sebe kot socrealističnega filma, pa kot v bistvu komična parodija eksplicira tisto, kar je tudi v drugih, v bistvu nekomičnih filmih istega žanra zgolj implicitno, se pravi neko njihovo romantično, tako rekoč poetično jedro, se pravi, ki v bistvu predstavlja nek konstitutiven moment sovjetskega socrealističnega filma. Ne, zato tudi ni presenetljivo, da je med najbolj priljubljenimi žanri tega filma musical, ne, v bistvu v mnogih primerih musical, ki je obenem tudi komedija, ne, ravno pač smejoči se in plesoči filmski junaki lahko največji meri izražajo to vitalnost in osvobodijo svojo kreativno energijo od utesnjujočih fiksnih norm, nekih tehnoloških norm ali pa kakršnihkoli pravil filmske proizvodnje. Ne. In v bistvu kar velja potem za to stalinsko vulgarizacijo marksizma v teoriji, zato velja tudi za vulgarizacijo realizma v filmski umetnosti s strani sovjetskih socrealistov, zlasti v bistvu Grigorija Aleksandrova. Njihovi filmi so temeljili na v bistvu tudi nekih teleoloških naracijah, ki so bile potem dopolnjene z romantizacijo nekega herojskega voluntarizma, kar je v bistvu filme otegnilo nekemu kritičnemu socialističnemu realizmu in v bistvu kakšnim njegovim emancipatoričnim potencialom. Ne, in zato v bistvu Adorno je nekoč rekel za socrealistično književnost, da je preprosto otročja in tudi to romantično jedro socrealističnih filmov je tisto, zaradi česar lahko tudi za slednje rečemo, da so v bistvu preprosto otroči. Tudi to je to iz moje strani. Zdaj pa, če imate še kakšna vprašanja, če ste še pri volji ali pa če ima kdo kakšen koli komentar. Tudi če jih ni, se ne bom sekiral.
ni. Ja, končamo. Hvala, da ste prišli.